Energijsko sporočilo za astrološko znamenje Ribi za mesec november 2016. Lep in prijazen novembrski pozdrav, drage ribice, dragi ribaki, in kar na začetku vas vprašam, koga ste pa tako ujezili? In zakaj ste nekoga tako ujezili? Zakaj pa je nekdo tako ljubosumen na vas in na vaše nove korake, za katere ste se v življenju odločili? Dragi moji, veste, naj vas to nič ne skrbi in naj vas to nič ne meče iz tira, kajti ljudje, ki so si vas do sedaj v življenju nekako podrejali in si domišljali, da imajo moč nad vami, so začeli dojemati in spoznavati, da te moči več nimajo nad vami, da so izgubili to moč nad vami in da ste vi začeli kazati tisti svoj drugi novi obraz, ko ste se odločili, da stopite na novo, na drugačno življenjsko pot. In prav je temu tako. Če ljudje, ki ne bodo sprejemali vaših pozitivnih sprememb, niso sposobni tega sprejeti, potem pač naj odidejo iz vašega življenja. In to naj vas nikar ne obremenjuje. Veste, drage ribice, to vam želim povedati. V življenju je pač tako. Kolo se obrača in vrti. In tisti ljudje, ki so zares pomembni v vašem življenju, ki so res z vami tudi srčno, tudi energijsko povezani, te ljudje bodo ostali pri vas, ostali z vami ali pa se bodo na novo pojavljali v vašem življenju. Vsi tisti ljudje, ki pa nimajo iskrenih namenov in ki na negativen način gledajo vaše spremembe, vaše preobrazbe, no, te pa bodo sami od sebe slej ko prej odšli iz vašega življenja, tako da se zanje sploh ne splača nekako mučiti, matrati ali pa izgubljati vso energijo, kajti ne zaslužijo si. Kdo si zasluži vašo pozornost? Vsi tisti, ki vas imajo še naprej radi, ki vas sprejemajo natančno takšne, kakršni ste. No, predno nadaljujem, vas želim povabiti, da obiščete spletno stran divinacija.si. Če pa imate za nas kakršnokoli vprašanje, nam ga pošljite preko SMS sporočila, mi pa vam bomo podali potrebne odgovore. Vidite, drage moje ribice, dragi moji ribaki, pravzaprav je življenje čisto enostavno in čisto preprosto. Vse, kar je bilo potrebno, so bile le vaše odločitve. Potrebno je bilo, da se vi zaveste in da se odločite zavestno začeti z spreminjanjem samih sebe. No, zdaj to pomembno odločitev ste sprejeli. Pred vami pa so še druge odločitve. Prav tako so pomembne, vendar pa kakšne bodo te odločitve, je samo na vas. Katero pot boste ubrali? Boste šli malo bolj po strmi poti ali boste šli bolj po ravni? To so vaše odločitve, zato poslušajte sami sebe. Poslušajte svoje srce in naredite tako, kot se vam v določenem trenutku zdi najbolj prav in najbolj primerno. Do zdaj ste se v življenju iz številnih lekcij že naučili, da marsikdo do vas ni bil vedno iskren. Zakaj? Zaradi tega, ker ste bili lahko vodljivi in ker so ljudje, ki so se odločili, da bodo upravljali z vašim življenjem, tako tudi delali. No, zdaj so vse odločitve samo na vas, vi pa glejte, da boste sprejeli za sebe najboljše. No, takole, drage ribice, dragi ribaki, predno se poslovim, vas prijazno povabim, da obiščete spletno stran spoznajsebe.si, zato ker morate marsikaj še o sebi spoznati, marsikaj o svojem lastnem življenju, predvsem pa, ker za sebe želite samo najboljše. Vaš mesec november, drage ribice, bo pravzaprav čudovit mesec in naredite si ga, kar se da najlepšega in naredite tako, da vas bodo drugi še bolj občudovali in imeli še raje, kajti vi ste eno takšno veliko zlato sonce. Lepo se imejte, mi pa se hmalo spet slišimo. Vso srečo!